Plečnik, Jože Plečnik je moje ime. Rojen sem 23. januarja 1872 v Ljubljani. Arhitektura je vedno moja strast. Veliko, veliko stvari sem ustvaril. Cerkev Gospodovega nebohoda v Bogojini, Narodna in univerzitetna knjižnica v Ljubljani, Tromostovje zagotovo poznate. Delal sem pa tudi v tujini. Hiša na Dunaju, cerkev v Pragi. Vedno, vedno sem poskušal vnašati tradicijo in stare elemente, kot je recimo obok, ki že stoletja drži in prenaša vse teže stavb. Kaj pa je to? O, ko bi pa takšne stvari jaz takrat imel, pa bi tudi kakšen zanimiv model lahko sestavil in bi bilo morda lažje. Ampak, v redu. Lepo in polno je bilo moje življenje, veliko sem ustvaril, vse do 7. januarja 1957, ko sem umrl v Ljubljani in pokopan sem na žalah, ki sem jih tudi sam arhitekturno ustvaril.